Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. Lepo pozdravljeni v oddaji Gimnazijum, ki se ponovno vrača na program ob sredah zvečer in to še pravi čas, da nekaj pozornosti, tako kot vsako leto, namenimo maturitetnemu eseju. Tisti, ki nam sledite, veste, da smo na prvem programu že lahko slišali tri oddaje tudi ob 17. na to temo. V prvi smo se pogovarjali o dogodku v mestu Gogi, Slavka Gruma in velikem briljantnem valčku Draga Jančarja. V drugi še o drugih dveh obveznih dramah, Sartrovih zaprtih vratih in našem skladišču Tjaše Mislej. Ta teden pa je v eter in na naš podcast Prvi na maturi prispela tudi tretja oddaja s primerjavo vseh štirih del in napotki za pisanje eseja. Prvi na maturi. Zdaj pa je pred nami prav posebna oddaja, v kateri bo tekla beseda o tematskem sklopu letošnjega eseja Ujeti ali svobodni, in to na prav poseben način. V našem studiu so že zbrani dijaki različnih gimnazij in avtorica enega izmed obveznih del letošnjega maturitetnega eseja Tjaša Mislej, ki je napisala Naše skladišče. Lepo zdrav vsem. Ampak seveda želimo izvedeti tudi vaša imena in odkud prihajate. Živjo, jaz sem Polona iz gimnazije Ledina. Jaz sem Ana, prav tako iz gimnazije Ledina. Jaz sem pa Iva iz gimnazije Bežigrad. Živjo, jaz sem Anja, enako iz gimnazije Bežigrad. Živjo, David, gimnazija Bežigrad. Alija, gimnazija Bežigrad. Tjaša Mislej, sem hodila na gimnazijo Ledina. Živjo, z vami Zala, tudi jaz sem iz gimnazije Ledina. Živjo, Matic, prav tako iz Ledine. Jaz sem Bruno Žižmund iz gimnazije Želimlja. In zdaj povejmo še radijsko ekipo, Vjekoslav Mikez, Špela Šebenik in Tadeja Bizil bomo z vami poleg gostov v tej uri na prvem v oddaji Gimnazijum. Najprej pa seveda vprašanje za maturante, kako ste zadovoljni z izbiro obveznih del za letošnji esej? Anja, kako si ti zadovoljna? Jaz sem zelo, ker mi je veliko lažje, da si moram prebrati štiri drame, kot pa bi morala, ne vem, dva mogoče daljša romana. Tudi se mi zdi, da potem lahko večkrat grem čez te drame, se bolj poglobim v podrobnosti in si tudi bolje zapomnim vse skupaj. Matic je zdaj le vmes pokimal, to pomeni, da se strinjaš, kako zadovoljen si ti z izborom letos. Meni je tudi v redu, mi je pa tudi to fajn, da smo recimo dogodek v mestu Gogi že redno obdelali pri pouku, ker je sicer bila ena izmed teh olajšav letošnjih na maturi, tako da to je tudi prednost. Zala, tematski sklop letos nosi naslov Ujeti ali svobodni. Kako blizu je tebi ta naslov? Koliko si se morda našla v tem skozi analizo in predelovanje vseh dram? Kakor že omenjeno, je v vseh dramah mogoče opaziti te dve tematiki. Mogoče v enih prevladuje tematika ujetosti oziroma v vseh, v nekaterih je težje najti tematiko svobode. Meni osebno sta te dve temi blizu, saj imam rada eksistencialistične teme in filozofska razmišljanja, tako da tematsko so mi dela dokaj blizu, se pa z prejšnjima sogovorcema ne strinjam, ker bi meni ustrezali bolj romani. David, kako si ti zadovoljen z letošnjim naslovom sklopa? Ja, meni je zelo všeč in se mi zdi en tak res aktualen naslov, ker je vedno v literaturi je to neko vprašanje ujetosti, svobode, in se mi zdi to super kot zaključek teh štirih let, da pišemo nekaj na to temo. Tjaša Mislej, ko ste izvedeli, da je vaša drama del mature, kakšni so bili občutki? Ja, zelo šokirana sem bila, presenečena, ker nikoli prej nisem, mi sploh ni padlo na pamet, da bi to lahko bilo mogoče. Ker recimo kot dramatičarka v Sloveniji je nekako tist najvišji cilj, da je sploh drama uprizorjena, ne? Ker že to je pri nas težko priti do tega. To pa, da je pa izbrana za maturo, je pa res čisto presenečenje. Hkrati tudi odgovornost in trema pač pred dijaki, ker sem se zavedala, da se bodo s tem podrobno ukvarjali, ne, s tem besedilom. In so kar kritični bravci tudi, ne, mladi? Ja, zelo, in tako je tudi prav.
No, naše skladišče je ena izmed štirih dram, ki ste jih morali letos prebrati. Vse sicer vključujejo in obravnavajo, kot smo že povedali, tudi vprašanje ujetosti in svobode, ampak vseeno vsaka drama stoji zase, vsaka je nastala v svojem obdobju. Če samo pogledamo letnice izida, so 1928 oziroma 29, pa 1944, 1985 in 2018 oziroma 2020, ko je bilo naše skladišče uprizorjeno. Ampak gotovo pa je naše skladišče vam mladim slogovno najbližje. Slang, vulgarizmi, angleški izrazi, vam je bilo to všeč, Bruno? Ja, tak način jezika oziroma zapisa se mi zdi, da mladim bralcem besedilo le še približa z raznimi angleškimi, slengovskimi izrazi, pa tudi kakšnim modrim pregovorom, nekako obogati besedilo in jo naredi aktualnejše. Lija, kako se tebi zdi, vam je bilo jezikovno, stilsko naše skladišče najbliže? Ja, v bistvu je bila tako zelo zanimiva in mogoče smešna drama za brat med poukom, s kakšnimi temi pač izrazi. Definitivno približa bralcu, no, pač nam, ker smo tako mladi. Ne samo se mi zdi jezikovno, slogovno, tudi vsebinsko mogoče naše skladišče je tisto delo, ki je mladim najbliže. Tukaj imamo pa zdaj že vprašanje. Danes smo rekli, da bodo tudi mladi sami spraševali avtorico, tako da Matic, izvoli, ti imaš za njo prav eno konkretno vprašanje. Res je. In sicer mene zanima, če je bil v dramo vključen kakršenkoli autobiografski element. Torej, če ste v študentskih letih upravljali kakršenkoli podobno službo kot delavke. Ja, sem opravljala delo v trgovini kot prodajalka, sicer je bila to trgovina z oblačili, sem bila pa tudi v teh supermarketih pa kot promotorka. Razno razne izdelke, tisto, ko posebej stojijo v trgovini, ne, pa pač sem delala promocijo, pa da so lahko kupci tudi kaj poskusili. In predvsem tega se spomnim, tega dela, da je to bilo predvsem za vikende po cel dan, ne, 12 ur, in zelo malo pauze vmes in potem tisto počutek, ko si cel dan v tem prostoru supermarketa pod umetnimi lučmi in pač samo gledaš te neskončno dolge police in si nekako zapomnila tisto atmosfero vzdušje, pa potem vmes, ko se je naredila gneča, pa tiste dolge kolone, pa sem opazovala potem blagajničarke, ne, kako so bile v stresu, pa veliko krat slabe volje, pa potem, če sem šla v skladišče, sem potem tam tudi videla, da je veliko žensk dela. V skladišču me je presenetilo, a ne, da tudi ženske zelo fizično delajo. V teh trgovinah tudi zlagajo, ne, tudi tiste velike škatle prenašajo sem in tja, no. Koliko časa pa je nastajalo naše skladišče? Najbrž se drame, čeprav ni najbolj obsežna, ne, če jo primerjamo naprimer z romanom, vseeno ne napiše hitro. Ali pač. To je zelo, zelo različno, no, zato ker pri nas je ta poklic dramatika, dramatičarke zelo poseben, ker skoraj ne moreš samo tega početi, ne, ne moreš preživeti, zato je treba kombinirati še z drugimi poklici in potem, kako vedno večina nas, ki pišemo pač dramatiko, si moramo res vzeti in poiskati čas za to in jaz sem recimo tudi študirala dramaturgijo, in tam je bil predmet dramsko pisanje, takrat je bilo treba pa zelo na hitro napisati, recimo za izpit prav napisati dramo in tam se je to začelo ideja, ampak seveda potem do končnega izdelka lahko traja več let. V tem konkretnem primeru naše skladišče je nastajalo, mojem, da več let. Zdaj pa, če pa potem prideš že do neke priložnosti, recimo, da gledališče naroči dramski tekst, kar se sicer pri nas redko dogaja, ampak se takrat pa lahko rečejo, ne vem, 3 mesece, pol leta in potem imaš en rok, pač moraš, ne. In se tudi da, če imaš potem neko možnost, da že veš, da bo honorar, se pravi, imaš tudi to pokrito, ne, neko to osnovno preživetje in potem se res posvetiš. Ampak pri dramatiki je, vsaj kar se meni ti že zelo pomemben, že koncept, da imaš ti neko strukturo, ne. Tako kot pri eseju, ko mora biti osnutek, ne, napisan. Saj meni je veliko lažje. Mogoče so tudi taki, ki impulzivno lahko pišejo samo iz nekega navdiha, ampak
Meni je to zelo težko, no? Pa tudi po moje za esej, ja, da je lažje, če si malo pripraviš te kot neko osnovno ogrodje, strukturo, pa recimo ideja, sporočilo, da se to izriše v tem liki, potem pa to sestavljaš skupaj in še popravljanje, ne, pri drami. Res potem, ko vidiš, kje tista zgodba nekak skrene ali pa so neprepričljivo nekje ne tečejo dialogi, potem moraš to vedno znova popravljati pa še izboljšati. Zala? Mene pa zanima, kakšna sporočila in odzive ste pričakovali od občinstva, zlasti dijakov, ki se bodo soočili z vašo dramo kot delom maturitetnega programa? Pa ne vem, predvsem bi si želela, no si želim, da bi jim bila tema blizu, čeprav to je nekaj, kar je obvezno in potem veliko krat je nek odpor prisoten, to je čisto normalno, pa še ta pritisk, ne. Matura vseeno, tudi neka vstopnica za naprej je povezana s točkami, ampak si želim, da bi vseeno to delo odpiralo možnosti dijakom za nek razmisle, kar njih tudi zanima, pa se njih tiče, pač glede vaše prihodnosti, glede poklicne usmeritve, tudi glede družbe na splošno širše, ker se mi zdi, da, da mlade ljudi seveda skrbi v teh današnjih časih, kako bo v prihodnosti s službami, stanovanji, ustvariti družino, kako bo sploh z okoljem, s planetom in tako naprej. In da mogoče v tem besedilu so neki nastavki, da omogoča razmišljanje in potem tudi pisanje o tem, da to da neko motivacijo, spodbudo, da bi pa dijak, dijakinja, da si želi o tem nekaj povedati, nekaj napisati. Hvala za vaš odgovor. Zanima me še, kako se je vaš ustvarjalni proces razvijal med ustvarjanjem drame, še posebej z vidika združevanja osebne izkušnje, družbenih izzivov in umetniških elementov, ki so del vašega dela. Mogoče pri tem tekstu je res zelo vplivala moja osebna situacija na nastajanje. Takrat sem bila, ko sem to začela pisati, pa sem o tem razmišljala, nekem takem prehodnem obdobju, ker sem že imela končano eno fakulteto, pa je bilo zelo težko takrat dobiti s tem zaposlitev. Potem sem pa ob delu še nadaljevala študij. Hitro sem tudi videla pa ugotovila, da recimo, če bi samo dramaturgijo, če imaš končano ali pa samo primerjalni književnost, to so taki študij zelo zanimivi, ampak je pa res potem mogoče težje glede zaposlitve kot pač pri nekaterih drugih študijih, ampak še vedno jaz pač vsakemu rečem, najbolj pomembno je, da vidiš smisel v tem, pa da te zanima, kar zbereš si za študij in potem za poklic, ker če te to ne zanima, tudi če prinaša mogoče boljše pogoje za delo, spet nima smisla, ne. Ampak no, jaz sem že imela eno diplomo, pač z prve fakultete, pa sem še vedno delala še naprej na študentsko napotnico in tako sem se prav pisala samo za to, pa potem tudi na črno ali čist na roke in tako. Neka izkušnja te negotove prihodnosti, no, čist osebna. Hkrati pa potem sem vseeno videla, da moram ustrajati, ker me pa vseeno to pisanje dramatike kot prvo seveda veseli, a ne? To pač počneš zato, ker hočeš. Plus sem videla v tem možnost, da lahko tudi jaz nekaj povem, pa potem, da to lahko povzroči nek odziv pri bralcih ali pri publiki. Ne, potem. Zala, kakšen je bil pa tvoj odziv, ko si prebirala naše skladišče, kako blizu, si nekaj že prej povedala, ne, je bila tebi ta tema svobode in ujetosti? Ne, to je vprašanje, ki si ga ti želela Tjaši ne zastaviti, pa ga bom jaz tebi. Iskreno mi sprva tema ni bila najbližje, ampak sem jo kasneje lahko povezala v bistvu svojo osebno izkušnjo, namreč 2 tedna letošnjega poletja sem tudi jaz delala v skladišču, sam da vidim, kako je. In se mi zdi, da no, je bilo tam kar moč razpoznati tako neke komplekse, frustracije, ujete ljudi, ki niso zadovoljni s svojim položajem, niso zadovoljni s kapitalistično ureditvijo in tako dalje, tako da se mi zdi, da ko sem izhajala potem iz te osebne izkušnje, je bilo vse skupaj malo lažje in seveda po večkratnem prebiranju drame se je
ta tema še. Večkratno, kolikokrat to je? Dvakrat, trikrat smo pisali no, te diagnostične teste za vsako dramo pri pouku, tako da je zahtevala kar zadostno posvetitev delu. No, imeli smo pa nalogo, da dramo že med poletjem preberemo, oziroma vse štiri. Polona, kakšen pa je bil tvoj odziv, ko si prebrala naše skladišče? Tema mi na začetku se nisem mogla to zares poistovetiti z njo, ampak se mi zdi, da pač dopol, ko sem večkrat tudi prebrala, se mi zdi, da res lahko začutiš to melanholijo teh delovk in da ti prikaže nekako to vzdušje tega zatiranega sloja. In se mi zdi, da v bistvu s tem, ko pač, v bistvu sem imela malo neprijetno občutka v branju, ampak se mi zdi, da je to dobra stvar, ker lih s tem pač dobiš občutek, kako dejansko se oni počutijo. Tako da na koncu se mi zdi, da, pač, da je bil cilj dosežen. Branje mi sicer ni bilo tako prijetno, ampak pač to se mi zdi, da je prav, da mi ni bilo. In upam, da tudi več ljudem ni bilo, da bo bolj razumela. Ana, kakšni so bili tvoji občutki ob branju našega skladišča? Ja, jaz sem se tega lotila kar drugače, zato ker sem že 2 leti nazaj dobila ta tekst v roke, ker smo ga prizarjali. In takrat sem bila kar presenečena, ko sem prvič prebrala in nad slogom in vse skupaj. Moram pa reči, da sem ga kar vzljubila. No? Se mi zdi, da res lepo prikaže. In tudi jaz, ko sem lahko igrala Evelyn, sem res čutila to ujetost in res sem čutila moč. Kakšno srečo imaš potem, da ta tekst pride na seznam obveznih maturitetnih čtiv? Res je, res je. Imaš prednost potem rahlo? Lahko bi rekla tako, ja. Anja, naslednje vprašanje za našo gostjo je tvoje. Kaj tebe zanima? Mene pa zanima, kateri izmed likov v našem skladišču se vam zdi najbolj ujet in kateri najbližje svobodi? Pa ne vem, če bi lahko tako primerjala, ker so vsaka na svoj način te 4 delavke so ujete, pa hkrati bi lahko tudi videli neke možnosti, a ne, da se tega rešijo. Čist glede let bi lahko mogoče rekli, da zato, ker je pač Vera že starejša in ima še par let do konca, da je v bistvu ona že dala skoraj celo svoje življenje, a ne, za to, da je delala za neko nizko plačilo, pa ona je še, mislim, nekako sem si jo predstavljala, da je ta neka predstavnica teh žensk starejše generacije, ki so še živele tako trdno v patriarhatu, kjer je bilo samoumevno, da ona poleg te službe, a ne, naporne, seveda še za vse doma poskrbi, a ne. Tudi da mogoče potem Vera s tem, da to prebujanje pa zahteva, te zahteve žensk po bolj pravični razdelitvi, to ne more ena sama, to se vedno nekako kolektivno, nekje se sproži, potem pa je potrebna neka kolektivno delovanje, neko združevanje in normalno, da pač ženske pred 40-50 leti, a ne, mogoče se zdaj nam čudno zdi, kako so naše mame, babice pač kar vse delale, kar so, je se od njih pričakovalo, ampak če širše skušamo pogledati, a potem lahko to razumemo, ne. Zdaj pa ostale pa so nekako na enak način ujete, samo da mogoče vseeno Marija, ker je izobražena, ima seveda že za to več možnosti in je najbolj mogoče privilegirana vseeno od teh, ne. Iva, kako ti o tem razmišljaš? Kdo se tebi zdi najbolj ujet? Katera delavka? Ja, ne vem, mogoče v tem ciklu je celo Vera najbolj ujeta, zato ker pač že celo življenje dela isto stvar in v bistvu pa po drugi strani sploh ne ve, kako je biti neujet. Tako da iz tega vidika pa mogoče tudi ne, no, ampak ne vem, Evelyn se mi zdi taka kar boga, ker je ostala pri teh sanjah in potem še tista ena priložnost, ki jo ima, ki pride novinar v skladišče, pač Suzi ne pride iskat. In tako nekako se mi potem zdi, da ona bo tam ostala, ker pač nima druge nekako. Večkrat smo letos z maturanti že povedali, ujetosti je več, gre za več različnih ravni in občutkov ujetosti in letošnje drame nam razkrivajo vse te nianse ujetosti. Bruno, če bi ti primerjal like iz našega skladiča še z liki iz drugih del, kako jih vidiš? Ja, jaz vidim eno zelo veliko povezavo med Estelle in pa Evelyn. Obe sta tako mladi še, lahko živi, imata neko vizijo, neke sanje, veliko sta aktivni v svojem življenju, včasih se tudi
se mi zdi, da bi bile obe sposobni se brez glavo odločati v tej svoji naglici, v tej svoji življenjski energiji. Ja, se mi zdi v bistvu ta povezava najbolj tesna. Lija, kdo se tebi zdi najbolj ujet? Meni se zdijo kar v bistvu vsi liki iz vseh dram zelo ujeti. Se pravi, v Gogi naprimer so itak vsi ujeti v teh svojih podzavestnih gonjih, ki jih pač, ki zred njih so pač ujeti in ne morejo pač pobegniti iz mesta. Potem v zaprtih vratih so itak pač vsi v peklu in pač iz tam ne morejo pobegniti. Potem imamo pač Valček, ki so vsi pač fizično ujeti v sistemu enako in pol pobegne v norost. V našem skladišču pa isto, pač so fizično ujete v skladišču, ampak tudi nekak na psihični ravni mogoče. Naprimer tudi Vera, ki živi v nekem fantazijskem svetu, da je njen mož še zmer živ. Naprimer to, pa vse pač sanjajo o nekem drugačnem življenju, ki ga pa verjetno ne bojo, oziroma vsaj ne zdaj pač dosegle, tako da bi jaz rekla, da so kar vse ujete. Vključno z to poslovodkinjo Grebovič. Tjaša, kako se vaši liki razlikujejo od likov v Gogi, v Zavodu Svobodo, Svobaja in v Peklu? Mogoče najbolj očitna ta razlika, da so res same ženske, ampak to je enostavno zato, ker sem tudi sama srečevala v teh trgovinah, kjer sem delala, pa kjer zdaj recimo tudi kupujem, vidim večinoma ženske, pa to pač neke take poklici, ki so pomembni za družbo. Mislim, družba tako funkcionira, da res potrebujemo veliko prodajalk, recimo v vrtcih, spet same vzgojiteljice, v bolnicah, v domovih za ostarele medicinske sestre. Se pa tudi kaže v družbi, da že veliko pomankanje nekaterih teh poklicev, tako da bo treba te poklice, a ne, začeti bolj ceniti, bolj nagrajevati, a ne. In zato so same ženske, hkrati pa ne vem, mogoče sem skušala čim bolj izhajati iz nekega realizma njihovih življenj, čeprav potem sama drama ni realistična, ne, ker ta situacija je karikirana, da so one ves čas v skladišču, ampak mogoče, da pri teh štirih likih gre res za neko njihove intimne zgodbe, kaj se njim v življenju zgodilo, kakšne imajo družine, pa potem o čem sanjajo, kaj si želijo, njihovi odnosi, pa potem ta vpetost v širši ta kapitalistični stroj. Ne. Mogoče nisem tako razmišljala zdaj nekih tukaj filozofskih idejah, sporočilih, ampak zelo tako konkretno iz vsakodnevne neke prakse, pa kako nek ta širši globalni kapitalizem deluje, ne samo tu pri nas, ampak da se da potem ob tem razmišlja tudi kakšne delovske pravice pa imajo delavci po svetu, a ne. Tovarne se selijo pač tja, kjer so pač te delovske pravice okrnjene, ravno zato, da je cenejša proizvodnja, ampak potem kupujemo pa izdelke vseeno mi, a ne, pa jih uporabljamo. Bruno, tvoje vprašanje za Tjašo? A bi drama še vsem lahko nekako obstajala, če bi te štiri protagonistke zamenjali s štirimi protagonisti? Prav tako so lahko, ne vem, štirje delavci v neki tovarni, a bi oni tudi na podoben način razmišljali? Najbrž ne bi. Ne vem, vaše mnenje? Ja, mislim, da bi bila drama zelo drugačna. Če si predstavljam, ki štiri moške delavce za tekočim trakom, ne vem, zanimivo vprašanje. Niti sama se ne čutim zdaj, da vem, o čem bi se oni sploh pogovarjali, zato ker bi morala res raziskati, kaj so zdaj te njihove sanje, upanja, pa potem kako ti delavci razmišljajo o svojih družinah, pa o tem, da imajo premalo časa za družino. Ne vem, si nekako veliko bolj čuten, kako te ženske razmišljajo, ampak sigurno pa bi se dalo tudi to prestaviti v neko okolje, kjer so moški delavci, ker tudi moške delavce, ne, kapitalizem izkorišča pač. To je tak sistem, kjer vedno išče to presežno vrednost, pa če to ni regulirano, kar pač zdaj imamo, zelo tak nereguliran kapitalizem, gre potem to neke skrajnosti lahko, to izkoriščanje. Mogoče pri tem izkoriščanju moških bi zdaj mene zanimalo v tem današnjem času, kako pač patriarhat, pa tudi kapitalizem konc koncev izkorišča moške za vojno, ne? Ker vojna je pač zelo dobičkonosna zadeva.
a ne, koliko orožja se vedno proda. Pač enostavno je kapitalizmu v interesu, da v določenih delih sveta so vojne, ampak potem največje žrtve tega so pa mladi moški, vojaki, ki se jih pošilja, a ne, pa seveda civilisti. Torej, to je že skoraj ideja za naslednjo dramo. Ja. Lija ima pa še eno vprašanje, ki mislim, da ne zadeva prav glavne štiri like, ampak ostale, ne? Ja, v bistvu mene pa zanima, kakšen vpliv imajo zunani dejavniki, naprimer poslovodkinja Grebovič, pa novinar, pa mogoče tudi kupec, na ujetost delavk, pa na njihovo situacijo in pač morebitno željo po osvoboditvi. Ja, ti ostali liki, ne, ki so pač bolj neki stranski, ampak vseeno imajo pomembno vlogo, vsak svojo, da s tem pride nek zunanji svet, ravno zato, da se odpira širše, ker če bi bile samo te delavke, ne, se mi zdi, da manjka ta vpogled zdaj, kaj pa je tu neka ta stran kupca. Ne. Se mi je zdelo nujno, da mora biti en kupec, pa potem medije sem želela pač upeljati, ker so zelo pomembni tudi danes za ali za pač neko reprodukcijo istega, za neko ohranjanje ideologije, po drugi strani pa lahko tudi razkrivajo, pa ne. Pač so mediji zelo pomembni, da so pa kot nek ta stražar, ki pač še zna reči stop, pa je to v redu, da ima pogledati, pa neka vprašanja pomembna lahko odpirajo. Zato novinar, zdaj tu kakšna je konkretna vloga tega novinarja, pač vprašanje, a ne, zakaj on to dela, pa s kakšnim namenom. Potem je pa še Bigi kot nek moški delavec, no, se mi je pa zdelo pomembno, da je tudi en delavec, ki pa spet ga na nek poseben način izkoriščajo, ampak vseeno je nekak na boljšem, tako, to se mi je zdelo pomembno, da je on lahko tudi vsaj razmišlja o tem, da bo pustil, se pravi, že takoj ima nekaj več možnosti. Ni tako zelo ujeta, ne, kot te štiri delavke. Pa še poslovodkinja, se mi zdi zelo fino, ko si že prej omenila, da je ona tudi ujeta, tako da to je, sem vesela, da se to vidi, no, ker nisem želela zdaj tako poenost, čeprav je karikirano, pač na nek način mora biti poenostavljeno, to razmerje, ne, nadrejeni, podrejeni, zato da pride sporočilo ven, ampak hkrati pa sem želela pokazati tudi na to, da tudi ta Grebovič pač ima neke svoje, da je počlovečena nekako, no, da ni samo ena tista črno-bela tam funkcija nekega tega zla, ampak da je počlovečena, pa da razumemo, zakaj pač tudi ona pritiska, ne, da ima tudi ona nad sabo. Lija, zakaj se tebi zdi Greba, ne, ko ti rečejo, ujeta? V kaj pa je ona ujeta? Kako si ti razumela vlogo teh stranskih likov? Ne, zdaj smo izpostavili na primer Grebo, ampak tudi vsi ostali, kot je zdaj že Tjaša razlagala. Ja, meni se zdi ona v bistvu čisto ujeta, kot ona. In se ona tega zaveda, zaradi tega pa pač nekak daje še dodaten pritisk na te delavke, da bojo kao odpuščali, da se one zavedajo, da so pač zamenljive. In se mi zdi, tudi ona to ve. To, da je pa ujeta, pa vidimo, ker mislim, da enkrat pove, da nima, zvemo, da nima nobenega, pač da nima moža, pa otrok, da v bistvu nima nič. Da hodi v prazno stanovanje. Ja, ja, to je. Tako da v bistvu tudi ona pač je žrtva tega sistema in nič na boljšem, tudi če se nam zdi, da je ona hierarhično više, kakor delavke, je pač ona na istem. No. Mogoče še ena beseda o koncu. Tjaša, zakaj je nastal tak konec? Vemo, ko je naše skladišče prišlo na oder v Kranju, ne, je tam konec drugačen. Tam se ženskam uspe nekako upreti, pride do stavke, v drami ne. Je bila to čisto tako naključen konec? Ste veliko razmišljali o tem, ko ste pisali? Ja, bilo je že od vsega začetka več možnosti konca. Ker po eni strani sem imela tudi že sama tak konec, da je ta možnost, da ostane prazno to skladišče, a ne? Da pač ali one odidejo, ali stavkajo, ali zdaj bojo pač zahtevale boljše pogoje. Samo potem sem nekako vseeno se odločila, da bo pač ta krožna dramaturgija, da,
gremo spet nazaj na začetek, da to ponazarja neko ponavljanje, to, kar tudi vidim sama v družbi, neko reprodukcijo istega načina, ki traja zdaj že, ne vem, 200 let, a ne, samo širi se na vse konce sveta in zdaj že res, če ne zaradi teh človeških pa nekih moralnih vzrokov, pa znanstveniki opozarjajo, da pač Zemlja enostavno nima toliko virov, ne, da če ne drugega bo pač to ustavilo, to večno gospodarsko rast, ki se mora pač spremeniti v odrast oziroma nek trajnostni način proizvajanja, trošenja. Glavnem, zato sem potem na tak način končala, da dobimo pač krog, ampak v Kranjskem gledališču pa vem, da so želeli pa prekiniti s tem, no? Da so želeli dati neko sporočilo, kar je mogoče tudi zelo legitimno in takrat se je meni to zdelo v redu, da je možnost spremeniti, pa ustaviti to, če se neka skupina ljudi poveže. David, kako je bil tebi všeč konec? Si pričakoval, da bo stavka na koncu ali si vedel, da se bo končalo tako ciklično ujeto tudi kot ostale drame, ki so na izboru letošnjega maturitetnega eseja? Ja, ta cikličnost dejansko da nek vtis nekega Sizifovega dela. Mislil sem, da se bo nekaj spremenil in mi je bilo zelo zanimivo, da se res v vseh štirih dramah pojavi ta cikličnost. Ampak v bistvu res v tem našem kapitalističnem sistemu se mi zdi, da danes človek kot posameznik nima neke moči pro celotni družbi, družbeni ureditvi, sistemu. In lahko tudi rečem, da odkar sem prebral vašo dramo, vsakič, ko stopim v nek večji supermarket, gledam na situacijo zelo, zelo drugače. In se probam ne zadržavati tam dolg časa. Je spremenil moj pogled na dejanski sistem, na trgovinske sisteme in na v bistvu kapitalizem nasploh. Matic? Ja, tako ga že večkrat danes povedan, je letošnji tematski sklop za esej Ujeti ali svobodni. Zdaj jasno je, kje najti teme ujetosti v vaši drami, kaj pa teme svobode? Kje se po vašem mnenju skrivajo elementi svobode? Ja, mogoče ravno v tem povezovanju, da čeprav so te delavke ena druge tudi konkurenca, pa seveda svoje frustracije potem, a ne, lahko ena na drugo stresajo, ampak recimo se mi zdi pa tudi, vsaj skušala sem nakazati, da se pa tudi med njimi lahko neka zavezništva ustvarjajo, a ne, in mogoče to v slogi je moč, a ne, nek kolektiv, pa po drugi strani te njihove sanje, vsaka ima neke svoje predstave, zanimanja, mogoče to, da zakaj delamo, ali samo zato, da preživimo, ali zato, da se ustvarimo s tem delom neke pogoje, da lahko se izpolnimo, pa delamo tudi stvari, ki se nam zdijo smiselne, ne samo zato, da dobimo tisto plačo, recimo, da pač človek ima tak poklic, da verjame, da s tem nekaj doprinese, ali k družbi, ali čist, da prinaša, ne vem, kot nek umetnik lahko pač ponudi svojo umetnost ljudem, zato da se pač to umetnost potem, potem se ljudje lahko dobro počutijo ali imajo neke estetsko doživetja ali znanost, da odkriva kot znanstveniki neke odkritja, ki pač izboljšajo tehnologija, zato ne samo zaradi same tehnologije, ampak zato, da dejansko nekaj prispeva k lažjemu, boljšemu, bolj varnemu, trajnostnemu načinu življenja, no? Da tu se skriva mogoče ta svoboda, da pač ima človek neko možnost izbire, da ni to samo neko delo nujno za preživetje, ampak da verjame, da s tem delom nekaj smiselnega, če lahko prispeva, ne, pa počne. Anja, kje pa ti vidiš možnost svobode od rešitve? V vseh dramah mogoče, je to mogoče področje umetnosti, je to znanje, izobrazba? Ja, mogoče res se strinjam, da izobrazba da neko dodatno možnost svobode. Pač Marija se mi zdi tudi mogoče, če se navezam na svoje vprašanje, se mi zdi mogoče najbližje tej svobodi. Tudi ona je bila tista, ki je predlagala, da stavka sploh je opcija, tudi če potem niso nekak dejansko storile. Se mi zdi, da je ona tudi pač izhajala iz tega, da obstaja ta možnost in lahko jo izkoristijo.
zdaj tudi drugih dramah mogoče, ja, se pojavijo tudi neki te liki umetnikov, mogoče Ljubica je tudi umetnica in tudi ona se na nek svoj način upre, recimo, ko na koncu zamaže svoje slike in tudi potem Volodjo nekak zamaže s krvjo simbolično. Tako da ja, se mi zdi, da se v izobrazbi tudi je neka pot do svobode. Thank you.
Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. V gimnazijumu se pogovarjamo z maturanti Zalo, Ano, Polono, Maticem, Brunom, Anjo, Ivo, Davidom in Lijo. V studijo pa smo povabili tudi slovensko dramsko ustvarjavko Tjašo Mislej. In v tejle uri si med drugim zastavljamo tudi vprašanje Ujeti ali svobodni, to je tematski sklop letošnjega maturitetnega eseja, ki na vse maturante splošne mature čaka 7. maja. V današnji oddaji pa najbolj pod drobnogledom naše skladišče, saj imamo torej avtorico dela z nami v studiu. Nekaj vprašanj maturantov za njo smo že slišali, nadaljujemo s tvojim, Ana. Torej, v drami naše skladišče je glavni poudarek na ujetosti predvsem delavk. Mogoče ne tako odkrita ujetost, pa se kaže tudi pri grebi in vse zadnje tudi direktorju celotne regije. In zato me zanima, ali ste to hoteli prikazati že od samega začetka, ali je prišlo to bolj spontano kot odraz današnjega sistema, v katerem se drama odvija? Mislim, da bolj spontano, ker začela sem samo z delavkami, potem pa na neki točki se mi je zdelo, ja, zdaj pa treba to neko hierarhijo pokazati, ne? Ampak hkrati pa, da je to res del širšega sistema, tega večjega kolesja. Tudi, če pogledamo, kako so sestavljene te neke svetovne korporacije, ne? Pa kako ena ogromna korporacija je v bistvu so isti lastniki, ki imajo potem še znotraj tega še več podjetij, ne? In kako imajo potem delavce svoje po celem svetu, pa podružnice, pa poslovalnice, ne? To je pač nek tak fenomen tudi sodobnega sveta, ki je tudi me zanimal pač pri pisanju. Ana, še eno vprašanje je tvoje, tako maturitetno. Ja. Če bi bili vi maturantka letošnje leto in bi morali v eseju predstaviti ujetost enega lika, katerega bi izbrali ter zakaj? Mogoče zdaj bi izbrala Vero, zato ker me zdaj to zelo zanima, tudi moja zadnja drama, ne? Prva beseda je mama, se zelo ukvarja s tem položajem ženske, ki je hkrati delavka, hkrati je ženska, ki si želi uspet karierno, ima neke sanje, hrepenenja, hkrati je še mama, pa še partnerka in kaj vse te vloge pač od ženske zahtevajo in kaj je družbeno pričakovano, pa konc koncev tudi kaj družba dopusti pa pričakuje glede čustvovanja, ne, ženske, ker recimo, tako meni je zelo zanimivo zdaj, ko se s tem ukvarjam, ne, da ja, še vedno zdaj se lahko o tem veliko govori, seveda vsi se načeloma strinjamo, ja, da so pomembne ženske pravice pa enakopravnost, ampak čisto v nekih vsakdanjih situacijah, koliko je še vedno družbeno nezaželeno, da je ženska recimo jezna. Mislim, prej bomo sprejeli neko žensko, ki ne zmore, ki je obupana, žalostna, ki prosi za pomoč, ja, ampak še vedno pa, da je ta ženska lahko tudi jezna, agresivna, da lahko se odloča čisto po svoje, tako zelo družbeno, nespremljivo, nepričakovano, to pa je še vedno, ne, nas tako zmoti, ne, tako govorim zdaj zelo generalno, zelo posplošeno, ampak ja, pač se mi zdi, da to je sploh vprašanje, o katerem, kateri lik izbrati, pa o njem pisati nekaj, kar pač posameznika, a ne vsakega, ki bo o tem pisal, pritegne, pa zanima, pa mu je blizu, pa da lahko neko empatijo, no, to se mi zdi tako, mogoče tak na svet, da mogoče bi vam pomagalo, ko boste vi pisali, do katerega lika lahko čutite neko empatijo, pa povezanost. Da res lahko to zgrabite, ne? Nekje pa razumete, pa potem to napišete. Katerega bi ti izbrala, Ana? Najverjetneje Evelin. Polona, tudi ti imaš vprašanje za avtorico, kaj tebe zanima? Ja, jaz sem pri vseh skladiščnicah, ki sanjarijo o neki preteklosti oziroma neki neresličljivi prihodnosti, sem res opazila nek motiv odtujenosti od sedanjosti. Me zanima, kako se vam zdi, da se ta problem odtujenosti kaže v današnjem svetu? Kaj bi bil vzrok zanj in kako naj se mi mladi oziroma tudi starejši spopadamo z njim? Mogoče odtujenost v sodobnem svetu, če smo zdaj pri teh temah izkoriščanja, ne, se da s tem povezati, da tudi odnosi v družini so seveda pod vplivom
tudi tega, kar se dogaja na delovnem mestu, pa recimo se mi zdi, da pogosto, če je neka, pa sploh ne nujno socialna stiska, zato ker danes že prihajamo v neko situacijo, ko zaradi vseh gospodarskih razmer, ne, je že to, da prideš do nekega svojega doma, se zdi včasih tako, misija nemogoče, ne. Pač se bojim, če pogledamo za prihodnost, da bo do sam še večje razlike, mislim, med družbenimi sloji, no, da se ta neka socialna neenakost povečuje in da so že te pritiski, tudi če že imaš zaposlitev, sploh ne, ni nujno, da si pač brezposelen, ampak že če imaš zaposlitev, da so lahko ti pritiski tako močni, da vplivajo tudi na odnose. Ne? Nekaj je že bilo vprašanje, da sem pozabila. Še rešitev ven iz tega, ne? Iz odtujenosti. A ja, odtujenost, ja. To se mi zdi, da v tem sistemu, kjer je posameznik tako zelo pod pritiskom, a ne, pa sam zase odgovoren, da se je vzpostavlja neka tekmovalnost. Pravi, v družbi imamo na vides neke neomejene možnosti. Naj bi bilo tako, da vsak, ki ima res neko vizijo, pa je sposoben, ja, lahko pride daleč, lahko obogati, ampak v bistvu to, da imamo mi izredno bogate ljudi na eni strani, je nujno, da na drugi strani, a nekje, odkot pride ta presežena vrednost, vedno z izkoriščanjem delavcev, ne, ali pa z izkoriščanjem okolja. In zdaj, če smo mi v tem sistemu tekmovalnosti, pa neke te borbe za čim bolj dostojno preživetje, potem to ustvarja seveda odtujenost, tako v družbi, med različnimi skupinami, pa tudi potem čez znotraj družine lahko, ne. Če so pač starši pod nekim takim pritiskom tega osnovnega, pač da vsak mesec se pokrijejo stroški, tako. Polona, se ti počutiš kdaj odtujeno? Kaj je tisto, kar lahko mlade pripravi do tega, da pride tudi do tega občutka? Ja, se mi zdi, mogoče res smo mladi sploh zdaj pred maturo zelo pod pritiskom, da pač, da smo res odlični, zaradi da smo pač dobili nekaj, kar si želimo v prihodnosti. In da v temu res kdaj pozabimo tudi živeti svojo mladost trenutno in pač se res preveč obremenjujemo s tem, kar bo še prišlo. Se mi zdi, to je res taka stresna situacija in da res lahko hitro privede do neke prevelike obremenjenosti. Se mi zato dost povzroča odtujenost, sploh med mojimi prijatelji. Vem, da pač sem se res že velikrat pogovarjala z njimi, koliko pač utesnjeno se počutijo v temu stresu v šoli. Se mi zato je res kar problem. Iva, ti imaš za konec še eno tako prav zanimivo vprašanje. Ja, jaz sem se odločila, da bom malo razmišljala še o tem, kako bi se v bistvu odzvale junakinje našega skladišča v Zavodu Svoboda osvobaja. Oziroma, če bi se uprle, če se ne bi. Kako mislite, da če bi se one preveč odločno uprle, da bi jih lahko celo označili za nore in neprilagojene? Mislim, tako nasplošno, če bi one sploh sicer, ok, sem razmišljala tudi v to smer, kaj bi se sploh moglo zgoditi, da bi njih zaprli v Zavod Svoboda osvobaja in sem prišla do tega, da mogoče edino Marija, a ne s tem, da piše neko odpravo, alpinistično žensko odpravo, da bi, ne vem, mogoče v kakih državah, kjer so pa ženske še bolj zapostavljene, ne vem, kakje arabske države so kar problematične in da bi tam se pa lahko znašla v takem zavodu, ampak čistko, konkretno, če bi se one tam znašle, če bi se bile zmožne upreti ali bi mogoče res prišlo do te preobrazbe, da bi pač jih tam presilalo to, kar si one želijo biti. To je zelo tudi zanimivo razmišljanje. Mogoče res, da bi družba se rešila teh ljudi, ki nočejo sodelovati kot ti izkoriščeni delavci, a ne? V redu, potem, če res se jih ne da vkalupiti, pa imejmo neke zavode, kjer bojo noter živeli za neke minimalne stroške. Ja, pa lahko potem tam te svoje sanje izživijo, pa je tako še najmanj škode za družbo, zdaj v narekovajih. Sam potem se lahko vprašamo, ja, če bi bilo pa teh ljudi vedno več in več in več, pa seveda ne more biti ti zavodi, ne morejo potem več biti rešitev. Ne? Ampak malo optimizma pa je bilo zaznati tukaj, ne? Tjaša pri vas. Ja, sej, mislim, da je treba biti optimističen, no?
Ampak drame vse štiri niso tako, ne, optimistične. Ne, ker so po mojem bolj tako zastavljene kot neko ogledalo časa, a ne, da ravno s tem lahko mogoče dajo neko spodbudo, da kaj bi se pa dalo drugače, pa na kakšen način, ne. Zala, kako ti razmišljaš o teh dramah? So pesimistične? Vidiš, da je to namen dram, da spodbudijo bralca k razmišljanju k temu, kaj bi pa bilo treba narediti drugače, kako se odzvati na stvari, ki se dogajajo okoli nas? Ja, zdaj meni se zdi, da vsaka od dram spodbudi v bralcu neko samorefleksijo oziroma zavedanje, željo po boljšem, ne vem, v drami Naše skladišče lahko razpoznamo, ne vem, pomen izobrazbe, kritiko kapitalističnega sistema, začnemo razmišljati, kaj bi lahko spremenili, drama Zaprta vrata nas uči, kako nositi posledice svojih dejanj, kako biti boljši človek oziroma odpira vprašanje eksistencializma, tudi, ne vem, Veliki briljantni valček opozarja na problematiko totalitarnih sistemov, ujetosti človeka v nekih diktaturah, ki so aktualne še danes po svetu. Recimo, poglejmo primer Severne Koreje, mogoče tudi Rusija zdaj stremi proti taki ureditvi vedno bolj. Ampak ja, se mi zdi, da v vse drame, no, spodbuja samo refleksijo, vsaj v meni so jo spodbudile in se mi zdi neka dobra popotnica za razmišljanje o boljšem svetu in nekako tak izčrpen naslov maturitetnega sklopa, o katerem lahko veliko razmišljamo. Ima mogoče še kdo kakšno vprašanje za Tjašo? Jaz ga imam. Me zanima, Greba se do delovk ne obnaša spoštljivo, zaradi tega, ker pač se tudi ni nadrejen in to nje ne obnaša spoštljivo in to pač je taka verižna reakcija in prije pač vse do dna lestvice, kjer so te naše skladiščne delovke. In vsi vemo, kako to fizično vpliva na njih, se pravi to izkoriščanje, ampak kako pa to pač vpliva na njihove medsebojne odnose? A jih to zbliža, jih to mogoče še bolj oddali? Se pravi, kako to vpliva na njih kot posameznike? Mogoče na oba načina, se mi zdi. Prav to, da so neke trenutke, kjer jih tista frustracija pa pač neko ta pritisk pa grožnje strani nadrejenih lahko v njih sproži to tekmovalnost pa rivalstvo pa ta vzorc, da se potem prenese, da tudi one med sabo na tak način funkcionirajo, da tiste, ki so dalj časa, se počutijo bolj močne in se lahko znašajo. A ne? Spet, ja, da gre za isto lestvico, neko hierarhijo. Po drugi strani so pa tudi momenti, kjer se mi zdi, da pa se lahko povežejo kot neka skupina izkoriščena, kjer ima veliko več skupnega. Ne? Čeprav mogoče one same včasih tega ne vidijo, niti same, ampak jaz bi si želela, da se to prepozna vsaj proti koncu, ta neka možnost, da se one tudi zaradi teh frustracij pa strahu, ker so prestrašene, ne, mogoče tudi, to tudi še ni čist realno, to strašenje pred odpuščanjem v resnici tem kapitalistom sploh ni v interesu, da bi jih odpuščali. Kvečemu obratno, še več takih ljudi bi radi, ki bi delali za majhen denar, ne. Ampak to je ta psihologija, da ves čas pa strašijo, ne, z odpuščanjem. In ta strah, pa tudi to, da jih skušajo izolirati, pa obrniti eno proti drugi in preprečuje, da bi se one lahko opolnomočile pa združile. Ampak jaz bi pač si želim, da so pa tudi nakazani ti nastavki, da dejansko lahko bi uporabile to strahovanje kot nek ogena, ne, ki spodbudi potem upor, ne. Pa, pač upor, ampak se je povezan, če se samo en človek upre, bojo tisti nadrejeni vedno se skušali znebiti tega enega. Zdaj, če se upre cela skupina, je pa čisto drugačna situacija. Ne. Še Zala ima eno vprašanje. Ali se vam po današnjem pogovoru zdi, da smo dijaki razumeli oziroma dojeli bistveno sporočilo vaše drame in se bomo z njo, kako naj rečem, v redu spopadli na maturi, sklepajoč po naših odgovorih, razmišljanjih mogoče, ki smo vam jih zastavili? Ja, zdaj, če si iskreno, no, lahko rečem, da sem kar prijetno presenečena in navdušena, da ste zelo tako poglobljena vprašanja in tudi zelo dobro prebrali te primerjave
z ostalimi dramami se mi zdijo zelo na mestu, tako da me sploh zdaj ne skrbi, no, se mi zdi, da ste zelo dobro pripravljeni in samo, a ne, če imate neko svojo misel, zdaj samo vztrajajte, da še pride na papir. Zdaj potem je to tudi eno vztrajnost pa tehnika, kako to ubesediti, ampak da vam bo uspelo. Vemo, da je maturitetni esej tudi taka naloga, ki od vas zahteva, da vprašanja, ki so pomembna, relevantna za drame, nekako razmislite tudi, kako je s tem pri vas, torej da ta vprašanja aktualizirate. Zato zdaj mene zanima, Matic, kje se ti počutiš ali pa kdaj se počutiš najbolj ujetega? Zdaj smo veliko govorili o drugih, torej o likih iz dram. Kaj pa ti osebno, kako razmišljaš, kje se čutiš ujetega, kje vidiš tiste možnosti, ki pa te osrečujejo in osvobajajo? Če gremo na sistem pogledati, mogoče smo mladi čist na splošno ujeti ta strok, ko en seznamček, ki ga moramo vsi obklukati, torej vsi moramo ali gimnazijo, ali srednjo šolo, fakulteto, po fakulteti vsi neko dobro službo iskati, delati cele dneve, da lahko, ne vem, si kupimo avtomobile, hiše, ki so itak absurdno drage, torej vsi smo mogoče zdaj malo prestrašeni, ker smo na tej velikem razpotju, torej kam bo naše življenje šlo in je mogoče to ustvarjen tak občutek ojetosti v nas, no. Kje vidiš rešitev ali pa kdaj se počutiš pa vseeno v redu? No, pač druženje s prijatelji, družino, te mehne stvari, ki ne usrečujejo človeka, v tem bi pač morali iskati neko srečeno. David, kje se ti počutiš ujetega? Kdaj? Pa tako, kot smo povedali, res je nek ta sistem, ki nas drži. Pričakovanja so najvišja, zdaj, če se me vrnem na dramo, res vsak bi rad nekaj bil, nekaj postal, vsak bi rad nekako avtentičen, živel svoje življenje in tako. Ampak meni se zdi, da je rešitev glih v tem nekem balansu, nekem ravnotežju med delom, med užitkom, da živiš neko tako življenje, da v bistvu vsem tem nekim področjem namenaš to pozornosti, da čez nek balans pride skozi življenje in mislim, da je to nek recept. Anja, veliko krat smo omenjali, ko smo govorili o teh dramah, o različnih vrstah ujetosti. Ena prihaja od zunaj, druga ujetost prihaja od znotraj. Kje ti misliš, da so pri vas mladih tiste vrste ujetosti, ki najbolj pridejo do izraza? Ta ujetost, o kateri ste zdaj govorili, tudi Matic in David, prihaja ta občutek od znotraj ali od zunaj? Jaz bi rekla, da mogoče oboje. Recimo David je govoril o pričakovanjih, pa tudi Matic prej. Pač neka pričakovanja so postavljena od zunaj, od staršev, mogoče tudi od profesorjev. Neka pričakovanja pa potem tudi mi ponotranjimo in tudi od sebe zahtevamo kar velik. Torej, da se tudi mi želimo pisati pet, čim bolje dobiti maturo in na koncu v bistvu tudi te zahteve, ki drugi postavijo na nas, tudi ponotranjimo, da se tudi mi želimo to, tudi če si mogoče niti ne. In je to potem še dodatno v bistvu stresno, ker ne samo, da je od zunaj nekaj, tudi ti nekaj pričakuješ od sebe, in če tega ne dosežeš, je potem res slab občutek. Slaba dva tedna vas ločita zdaj do pisanja eseja. S kakšnimi občutki se, Ana, ti zdaj le soočaš? Si pripravljena? Veš, da bo šlo? Ali te še kaj skrbi morda? Ja, tako je. Se mi zdi, da po večini ne bo šlo. Ker če so vsi pred nami, bomo tudi mi. Tudi res je odlična tematika sploh, da jo lahko vzamemo vase in naredimo nek svoj vrsten izdelek iz nje. Tako da meni se zdi, da ja, apsolutno so strahovi, apsolutno so pričakovanja, veliko stresa, ampak pa tudi neko veselje in pričakovanje, da bomo to naredili in da bomo naredili res nek dober izdelek iz tega, na katerega bomo ponosni in se bomo lahko tudi nazaj potem obračali na in ja. Iva, kakšni so tvoje občutki pred pisanjem? Ja, jaz moram reči, da me kar skrbi, zato ker se mi zdi, da dela sicer poznam, ampak potem se včasih malo zaciklam v razmišljanjih, zato ker bi rada še malo pogledala, kako je s tem v vsakdanjem svetu, kaj se lahko implicira na sodobnost in potem se včasih malo predolg zadržim pri samem razmišljanju in načrtu in potem se mi časovno ne izide, tako da to me malo skrbi. Ampak. Preveč veš? No, ja, to se ne bo nikoli zgodilo, po moje. Kaj pa se vam zdi največji izziv? Je to sledenje navodilom, je to čas, pravopis, to, da vam naslov eseja morda ne bo odgovarjal? Bruno?
Po mojem mnenju je najtežji ujet temo eseja, sprav da ti točno veš, kaj bo noter, ker je tako široka tema, da se v bistvu ne moreš skoncentrirati niti na eno, ampak če to premljevamo že pol leta, eno leto, mislim, da ne bo problema. Največja težava pa vidimo v tem, da res v bistvu iz tistih navodil, ki jih dobimo, izluščimo tisto bistvo in to navežemo na neko kačo. Aktualizacija tudi potem. Lija, česa je morda tebe najbolj strah, če sploh česa? Ja, v bistvu sem zdaj dobila malo tako reality check, ki ste rekla, da je to čez dva tedna. Da sem malo tako, ojoj. Ja. Nič ne bo iz prvomajskih počitnic. Ja, res. Res, ja. Pa tako, no, zmerke se gre pač take obširne spise pisati, se mi zdi, da je to kaj njih stvari, ki jih lahko pač se pripravaš, pa ker se ti zdi, da jih moraš vedeti. Ja, meni se zdi, da bi mogoče na konc, ne vem, s kakšnim pravopisom, mogoče tam bi imela lahko kakšne probleme, pa da slučajno bi imela slab dan, pa bi pa ne bi znala dobro napisati. Počitnice se bližajo, ampak bodo to res za vas prvomajske počitnice, ali bo čas med njimi posvečen tudi pripravam na maturo? Matic? Ja, definitivno imam v planu vse drame še enkrat prebrati, preštudirati vse povezave med njimi, tematski sklop, kako bi se odzval na njega, ampak pol zadnjih par dni pa res imamo načrtu se vzeti čist na tako imeno off, in ne razmišljati o temu in se sam sprostiti. Torej ne boš v vaš čas. Polona, pa ti tvoji načrti za predelovanje gradiv med počitnicami? Ja, po mojem, da bom šla po temu priročniku, si smo vse še enkrat pogledati. Zdi se mi, da v bistvu res te počitnice so lih prav, tako bomo imeli čas in vse je lepo miro še enkrat pogledati in se lepo miro pripravljati na maturo, tako da mene ne skrbi zares. David, boš ti morda prebral vse drame še enkrat? Ali ja, absolutno. Počitnice, prave počitnice. Ne. Absolutno, vse še enkrat prebral. Sem še kar optimističen, ker mislim, da če smo tokrat šli čez, tok predelali, da neko idejo smo izluščali in absolutno še enkrat prebrati vsem svetujem, ampak jaz mislim, da smo dobro pripravljeni in da bo to tono. In bomo tukaj kar postavili piko. Hvala vsem maturantom in Tjaši Mislej za razmišljanja o letošnjem maturitetnem eseju, o tematskem sklopu Ujeti ali svobodni in o socialni drami Naše skladišče. O eseju bomo govorili tudi prihodnjo sredo v oddaji Gimnazijum. Vse naše letošnje vsebine o prvem dejanju letošnjega zrelostnega izpita pa mladi najdete združene v podcastu Prvi na maturi. Vjekoslav Mike, Stadeja Bizil in Špela Šebenik, vam želimo prijeten večer, dijakom pa seveda kljub semu ne preveč delovne počitnice. Hvala še enkrat in lepo se imejte. Srečno. Gimnazijum. Obvezna smer za mlade. Every day.